Dame in gospodje, to je reporter Milan, sem ponovno na sredi zgodbe. Ta čas v letu je, mnogi se ponovno soočajo pred dilemo umetno božično drevo ali naravno. Zato sem ta trenutek pred enim od nakupovalnih centrov tukaj v našem mestu, kjer tudi en gospod prodaja naravne smrečice. Dober dan, pozdravljeni, to je reporter Milan, lahko malo zmotim. Dober dan, lepo zdrav. Dober dan, vidim, da imate naravne smrečice, to imate iz lastne drevesnice ali... Lastne, seveda, je normalno. Drugače pa srebrna jelka, eto. Tako imenovana kraljica med iglavci. Ja, lepe, različne velikosti tudi vidim. Ja, ne? Pač različni ljudje, različne velikosti, ne, se pa to pač... Pa kupujejo kaj ljudje te naravne? A, seveda kupujejo. So ljudje še z okusom tu in ljudje z nekim občutkom do okolja, ne. Aha. To je za tvoje smreke? Ja, dobro dan, ja. Izvolite, pogledajte si. Moje srebrne jelke so to. 250 evrov, toto? Ja, dobro, toto pa gledajte, kak je veliko, pa kak je to košato, ne? Pa 250 evrov. Ja, to je tako malo, še, zdaj. To še žiš plača v državno iti zvečer posekat, pa domu nes. Čakajte, samo malo, gospod, zdaj vi mene primerjate, ki se s tem ukvarjam uradno z nekimi navadnimi lubovi, ali ne? Ne, jaz primerjam, da je to 250 evrov. Ja, pa vam pravim, kaka je, pogledajte. Za 250 evrov jaz dobim od Kitajca, veš kako, ko se sama raztegne, sama ukrasti, pa tri darila so že spodi. Pa dve božični za pove. Prvo tista je bila 299, samo s Kitajcem tako veš, da handlaš. Pa jo imam za 10 let. Kaj pa vsa svinjarija, zaradi vaše umetne jelke, ki je nastala? Zaradi tega jaz mojih drev več ne mogu saditi. To pa niste razmišljali? Pa poleg tega domati vse začne iglice odpadati, pa ko je fertik, jo... Jo vsi v šumo vržajo, pa svinarija. Ja to ne, morate pelat na smetišče, ne, bi odpadke. Ja, pa imaš iglice še v avto. Pol pa od direktora tajnico pelješ se vse na iglico, pa se pikne. Pa še imaš toti jelent. Kdo je bo to vun lovil? Čude, gospod, zdaj to tih par iglic, pa res ne more biti vzrok, da ste vi proti naravnemu, ne? Pozimi iglice poleti pa od borovcev v Medolinu. In pol ti celo leto mine, da si z iglicami jebeš, kaj pa to? Kaj točno imam jaz z vašim Medolinom, zdaj? Ja nijaš nič, samo name sili v to draginjo. Ja pa nis, jaz nič, vi ste mimo prišli. Ja te pa ne, take cene davat. Dobro, kot vidite, je na voljo in je polemika, to je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo toti Milan, od krivice do resnice.